Oddaja o humanistiki. Ars humana, ars humana, ars humana, ars, ars humana, humana, ars humana. Doktor Novaković, o ustanovitvi študija na Univerzi v Ljubljani pred 100 leti ste zapisali, da pri njegovem načrtovanju in utemeljevanju niso sodelovali arheologi. Kaj to pomeni? Najprej moramo vedeti, da večina strokovnjakov, ki so se ukvarjali z arheologijo še od konca 19. stoletja dalje, niso bili po osnovni izobrazbi arheologi. Tudi študij je bil tak, da takrat ponavadi ni izobraževal za take ožje profile, kot si predstavljamo jih danes, ampak so bili to širši profili. Tako da so na arheološkem področju delovali naravoslovci, filologi, umetnostni zgodovinarji, pač jih je lahko pot zanesla v to. Recimo začetek znanstvene arheologije na Slovenskem se nekako simbolično povezuje s prvimi znanstvenimi izkopavanji Karla Dežmana na Ljubljanskem valju 1875. leta. Ampak Dežman je bil naravoslovec, ne? In je bil tudi politik, zelo pomemben takrat na Kranjskem, in je bil tudi ravnatelj deželnega muzeja in kot tak je izvedel za različne vrste informacij, poročil, omemb nekih čudnih stvari na Ljubljanskem barju, se pač odpravil to raziskati. Ne? In to ga je očitno toliko impresioniralo in njegovo pozornost privleklo, da je potem večino svojega znanstvenega dela preselil na arheološko področje. Šolani arheologi so prihajali iz Dunaja in iz Graca. Ja, kako? Predvsem, ker ni bilo univerza na Slovenskem do 1919. Ne? Tako da prvi šolani arheolog je bil Walter Schmidt, ki je diplomiral tudi arheologijo, med drugim bil je tudi zgodovinar in tudi teolog. Ne? In je potem med 1905 in 1908 bil ravnatelj deželnega muzeja. Ne? On je bil prvi šolan arheolog. Ampak že prej so delovali strokovnjaki, ki so znali svoje znanje filološko, naravoslovno, dobro uporabiti na arheološkem področju. Schmidt je, če se ne motim, pomemben za raziskovanje Emone. Tudi, ja, tudi. On je bil recimo temu prvi, ki je materialno dokazal, da je Emona tu, kjer je, ker je pač izkopaval. Ne? Pred njim so bile samo, sicer so bile že jasne teorije, da je Emona tu, ampak nekih tako elementarnih dokazov, razen nekih napisov in tako naprej, ne, ni bilo. Tako da recimo Schmidtov predhodnik v deželnem muzeju, Alfons Mirner, je imel tezo, da je Emona na Igu, ker je tam bilo pač največ napisov rimskih. Ne? Ampak Schmidt je pač tisti, ki je dokazal, ne? In je bil tudi pomemben raziskovalec na Slovenskem, tudi pod prvi svetovni vojni, čeprav je takrat že deloval v Gracu. V kolikšni meri pa je oblikovanje slovenske akademske arheologije povezano s krepitvijo slovenske nacionalne zavesti v drugi polovici 19. stoletja? Je tu kakšna povezava? Ja, ne tako najbolj neposredna. Ne? Jaz sem že omenil Dežmana. Ne? On je bil seveda tudi pomemben politik, med drugim župan Ljubljane, ki je pa seveda ostal znan v literarni zgodovini, pa tudi politični zgodovini, predvsem kot neke vrste renegat, kot lik Nemčurja, ne? Ker je pač zaradi svojih političnih prepričanj prešel v liberalno pronemško linijo, ne? In takrat konzervativna, bolj katoliška, ljudska, ta staroslovenska, če tako rečem, linija mu je to izjemno zamerila in ga je potem v literarnih tekstih, političnih napadih močno proskribirala kot izdajalca. Ampak on je bil tudi znanstvenik, ki je seveda svojim znanstvenim delom izjemno prispeval k dvigu kvalitete in reputacije znanstvenega dela na Slovenskem. Tako da po eni strani en del ga je črtil zaradi njegovih političnih odločitev, drugi del pa je ocenjeval njegovo delo izjemno pomembno. On je recimo nekako na področju zgodovinopisja razčistil, če tako rečem, z nekimi tako imenovanimi avtohtonističnimi teorijami o izvoru Slovencev, kot znanstvenik je uvajal kritično metodologijo. Potem njegov velik politični uspeh je tudi, da je uspel pridobiti novo zgradbo deželnega muzeja, danes Narodnega muzeja, ki je bila eminentna zgradba, verjetno najdražja javna zgradba na
Kranjskem takrat. Skratka, ni tako vedno enostavno odgovoriti. Tu je več komponent udeleženih. Kasneje, ne, če pogledamo recimo na nekatera druga področja, recimo zanimivo je, da so začeli seveda nastajati tudi muzeji in muzejska društva v drugih krajih na Slovenskem, zlasti Ptuj je tukaj pomemben zaradi svojih izjemnih ostalin. Ne. Takrat seveda je na Ptuju živela ena zelo močna nemška skupnost, ali vsaj nemško govoreča skupnost, ne, ki je na začetku ona prevzela pobudo za ustanovitev društva, muzeja, ne, in tako naprej, pa se je potem ta so se ta mestna društva začela klati po nacionalnih linijah, ne, in tako naprej. Ne, pa, so nek, pa je bila arheologija mogoče nekje bolj prisotna kot nemška zadeva, ne, slovenska nacionalna društva, ljubiteljska ali strokovna, so pa mogoče poudarjala neke druge vidike, ne vem, jezikovne, etnološke študije in tako naprej, ne, ker so arheologijo zasedli že Nemci, ne, Nemci, ja, če tako rečem, domači. Zanimivo se mi zdi, ker v svoji razpravi omenjate recimo Trst, ne, ki se potem preko teh Italijanov v Trstu in iredentističnega gibanja nekako polasti rimske tradicije in jo zasede in ja, seveda, iz tega gradi svojo ideologijo fašistično. Ja, ne samo fašistična, tudi predfašistična Italija, kraljevska, ne, je antiko videla kot enega od identitarnih stebrov nove nacije. Ne. Tukaj se moramo zavedati, ne, kako pisana bila Italija ob združitvi, ne, in mogoče najlepše očrtuje to raznolikost, znamenita izjava Massima Dazzelija, enega od združiteljev Italije, ko je rekel, abbiamo fatto l'Italia, ma adesso dobbiamo fare l'Italiani. Ne. Ustvarili smo Italijo, zdaj pa moramo še Italijane narediti. Ne. In seveda takrat začne velikanska investicija v kulturno spremembo, med drugim tudi v izobraževanje in poudarjanje ideje skupne zgodovine. Ne. In kaj je skupna zgodovina Italije? Najbolj skupna je pa antika, ne. Ker v srednjem veku so bili že tako razdeljeni na različne, na različna vojvodstva, kraljestva in tako naprej. Ne. No, ampak ali potem s tem nekako izzove refleks pri recimo Slovencih, da bi se bolj navezali pa na neko drugo svojo tradicijo in jo nekako povzdignili? Ja, treba se zavedati, da se to dogaja recimo v Italiji, tam nekje od druge polovice 19. stoletja dalje, ne, ko so slovenske, pa tudi hrvaške ne nazadnje, kulturne ustanove, politične tudi, še zelo skromno razvite. Ne. So nekje bolj razvite, nekje manj, ne, ampak nekih, če tako rečemo, zgodovinskih društev, tako močnih, kot so bila italijanska, ne, ki niso bila nujno vsa absolutno iredentistična, ne, ni tako toliko prisotnih. Ne. Tudi strokovnjakov je manj, takrat morate vedeti, da so bili ljudje običajno deželno organizirani. Ne. Slovenci smo živeli v štirih deželah, najmanj, če tako rečem. Ne. Tako da tudi skupna slovenska identiteta, ne, se je razvijala tam nekje še iz 18. stoletja počasi iz deželne v nacionalno. Ne. Če berete Valvazorja, on je še vedno deželni pisec. Ne. On govori o nekih skupnih lastnostih v jeziku in še marsičem z Štajersko, ampak ne. Njegova ideja je kranjska, ne, kot dežela. Ne. No in na tem Adriatische Küstenland, kot se je reklo uradno, primorski deželi, ne, je bila nekoliko specifična dežela, nekako policentrična je bila. Ne. Trst je spet imel neko posebno administrativno administrativni status, ne, zaradi seveda ekonomskega pomena za avstrijsko oziroma avstro-ugarsko državo. Ne. Tukaj je bila še Gorica, tradicionalni center tega, pa potem na jugu počasi se poraja Pula kot pomemben center. Ne. Koper je bil, če gledamo še 18. stoletje, izjemno pomemben center, kulturno zlasti beneški, ne. Praktično takrat je bil verjetno najpomembnejše mesto Istre, ne, pred Trstom, da bi potem seveda po koncu beneške države z Napoleonom in kasneje po Napoleonu priključitvi teh beneških dežel Avstriji, ne, Koper začel počasi
če tako rečemo, njegov pomen se je začel zmanjševati, Trst je začel rasti. Ne. Vse te stvari, razlike so vplivale na to, kako se je razvijala slovenska identiteta na Tržaškem. Seveda je pa verjetno največji odpor pri Slovencih bila rast iredentistične ideologije, ne toliko zaradi proti avstrijske drže, ampak tudi proti slovenske, proti hrvaške, nasplošno proti slovanske drže glavnih iredentističnih ideologov. Ne. Ampak če se vrnemo k nastanku arheologije na Ljubljanski univerzi, začetke v 20. letih so bili nekako po eni strani, zdi se, ko beremo vašo razpravo, nekako težavni, po drugi strani pa močno vezani na neke posamezne osebnosti. Ne? Ja, seveda. Kot prvo, arheologija je, govorimo o 1919. letu, ko se univerza ustanavlja, takrat že prisotna kakih 50, mogoče v nekaterih deželah še tudi dlje časa, 50 let ali dlje. Ona je najprej začela na univerzitetnih programih največkrat kot klasična arheologija. Arheologija antične Grčije, Rima, tudi mogoče sredozemlja, nekoliko širšem smislu besede. Ampak predvsem je poudarek na antični Grčiji in na Rimu. Ne. Prazgodovinska arheologija takrat še zelo skromno prisotna na univerzah in začne svoj pohod, če tako rečemo, šele v drugi polovici 19. stoletja, bolje rečeno proti koncu 19. stoletja. Tako da arheologija, klasična arheologija, bila videna v tisti neki zmesi klasičnih ved. Ponavadi je tukaj imela dominantno vlogo filologija, pa tukaj je še umetnostna zgodovina s študijem umetniških izdelkov, pa izdelkov umetniške obrti in arhitekture. In arheologija, ki je na nek način bila, če tako rečemo, bolj videna kot takrat, terenska metoda pridobivanja. Bolj pomožna veda. Ja, no, lahko bi tudi tako rekli, nekateri naši zgodovinari takrat so že pisali o pomožni vedi. Ne? Ampak vendarle kot neke vrste del teh klasičnih znanj in kot taka je postala del univerzitetnih kurikulov v Evropi. Zgodaj glede na prazgodovinsko arheologijo. Namreč moramo vedeti, da so klasična znanja, ne, zlasti v nemškem kulturnem krogu, širšem, ne, kamor vsekakor je sodila tudi Slovenija preko Avstrije in to, bila razumljena kot tista elementarna znanja v vzgoji v srednjih šolah. To je izraz gimnazija. Ne. Tako da tudi 50% pouka v gimnazijah je bilo posvečenega klasičnim znanjem. Učila se je grščina, latinščina, in umetnost antike in tako naprej, že na srednjih šolah, ne? Ker je to vzgajalo nekakega novega, bodočega meščana, državljana. Ne? To je bil način, kako se, zlasti v Nemčiji, izogniti regionalnim in deželnim identitetam in ustvarjati nemško identiteto, ne? Skozi to idejo gimnazije. Ne? No in seveda zaradi takega pomena arheologija dobi tudi mesto na univerzi. Ne? Prazgodovinska arheologija pa postane pomembna tudi zaradi tega, ker se od nje želi, da prispeva k nacionalni preteklosti. In zato je nagrajena. Konča v narodnem muzeju. V narodnih muzejih. Ne? Ker takrat seveda so ideje o tem, kako so nastajale nacije, kakšna identiteta nacij, pač precej drugačne kot danes. Ne? In takrat se je videlo, ne, da, ali pa predpostavljalo, da je zgodovina, ne vem, preteklost Nemcev, Italijanov, tudi Slovencev, ne, lahko zapisana tudi že v prazgodovini. Ne? In zato je treba čim dlje seči v preteklost, da bi pokazali to globino nacionalne preteklosti. Ne? Zdaj, seveda, prazgodovinska arheologija imela velike težave v primerjavi z antično arheologijo. Ni bilo napisov, ni bilo virov. Ne? Je bilo treba povsem na novo si zamisliti način interpretiranja predmetov. Ne? Za klasično arheologijo ni bila težava. Našel si nek spomenik arhitekturi, na katerem je pisalo, da je ta vodovod zgradil ta pa ta, vi spovedli, katerem času se je to zgodilo, ne, in tako naprej. Seveda najdbe okrog tega vodovoda so sodile v čas gradnje, ki je zapisan bil. Prazgodovinski grobovi, tumuli niso imeli teh informacij. Bo potrebno najti povsem nov način
kako oblikovati interpretacijo. Zlasti zaželjeno obliko interpretacije, ki je bila pa zgodovinska. Kdo so ti, kako so se imenovali, kaj so njihovi teritoriji obsegali, ker se je na ta način želelo zgodovinizirati tudi prazgodovino. No, tu mi je zanimivo, za laika, kot sem sama, ne, Srečko Brodar, raziskovalec Potočke Zijalke, on nekako je uvrščen v naravoslovno območje univerze, ne, ne v humanistično. Ja, to je pa tudi ena od srednjeevropskih tradicij, da so se študije starejše kamene dobe, paleolitika, po naravi dela, pa tehnični naravi dela, v marsičem naslanjale na naravoslovje. Ne. Ponavadi so bile povezane z nekimi, z neko paleontologijo, namreč vedo, ki preučuje stare, običajno izumrle oblike rastlinskega in živalskega življenja. Ne. Kajti dejstvo je, ne, da se v številnih jamah iz starejše kamene dobe največ najdejo živalski ostanki. Ne, jamskega medveda, različne vrste sesavcev, ptičev in tako naprej. Pričemer so mogoče ostanki človeških orodij, precej redkejši, praktično pa nimamo ostankov človeka, fizično njegovih ostankov kosti, recimo. Ne. Na Slovenskem jih nimamo za zdaj. Oziroma nekaj je, ampak še ne povsem jasno, ker so podatki se izgubili vmes. Torej, oni so raziskovali jame, ne, številne oblike favne, se pravi živali, tja niso prišle, ker jih je človek tja prinesel njihove dele telesa, ampak so to bila zavetišča za živali, recimo za jamske medvede, ki so znali v takih jamah preživeti zibo, hibernacijo. Ne. Takoj, ko jih je pa začel zlagati v neke telesa, pa je to že arheologija. Ne, oni so umrli v jamah tudi, ne, če zimo. Marsi kateri medved umre? Brez ne, ljudi. Brez ljudi. Ne. Nevarno je bilo iti, čez ne na zadnje. Ne. To je bil večji medved od današnjih medvedov, govorim zdaj po velikosti. Ne? Seveda, to so procesi, ki potekajo desetine tisoče let. In seveda v teh dolgih obdobjih so te jame uporabljali tudi ljudje, ko ni bilo medveda, recimo noter, ne? In tako naprej. Ne? Sej, ni nujno, da so medvedi to jamo uporabljali vsako zimo. Ne? Mogoče so bile različne ekološke spremembe, ki so za nekaj časa, mogoče za par stoletij, spremenile vedenje medvedov, ne? In tako naprej, recimo zanimiva je ravno Potočka Zijalka, ki je Brodar izkopaval, ker je ona na 1700 in nekaj metrih nadmorske višine, kar pomeni, da je to bilo evidentno v zelo toplem času ledene dobe. Ne, kajti v mrzlih delih ledene dobe, v takovanih glacijalih, je to je bilo pod ledom. Ne. To je bila recimo takrat posebna zanimivost v svetovni arheologiji kamene dobe najti tako visoko, izrazito jasen dokaz tako imenovanega interglacijala, ne, vmesne tople dobe, v znotraj ledene dobe. No in ta naravoslovna narava tega dela, ki je bila povezava s speleologijo, paleontologijo, geologijo, sedimentologijo, je botrovala temu, da se je starejša kamena doba v Evropi, srednji Evropi, tradicionalno umeščala v naravoslovne v naravoslovni blok ved. In seveda tudi profesor Brodar, ki je začel kot geolog, je v tem smislu bil naravoslovni. Ampak moramo se zavedati nečesa, da recimo filozofske fakultete, ne, so tradicionalno združevale tudi naravoslovje. Filozofska fakulteta v 50-ih, mogoče še v 60-ih letih naše univerze, je imela naravoslovni oddelek, pa humanistično in družboslovni oddelek. Ne. Tako da so še vedno je bil to skupaj, ker to je bila nekoč fakulteta, ki ni poučevala ne, teologije, medicine, tehnike, ne prava, ker je to pet temeljnih stebrov starih univerz, pravo, medicina, teologija, tehnične vede in nekako tiste, da v vsaki državi so jim različno, so jih imenovali, tak ali druga znanja, bele arti, letre, francoščini in tako naprej. In tudi naravoslovje je znalo biti sestavni del tega. Ne? Tudi moramo vedeti, da takrat diplome niso bile nekako posvečene enemu znanstvenemu področju ali eni znanstveni temi, ampak so
recimo, diplomirali ljudje iz glavnega predmeta, dodatnega predmeta, pa pomožnega predmeta. Ne, tako da so znali kombinirati številna znanja. Ne. Ampak ta multidisciplinarnost je pravzaprav v arheologiji najbrž pisana na kožo. Ne? Ja, to je res. To je ogromen naspon znanj, ki ga vključuje. Danes je arheologija absolutno najbolj interdisciplinarna veda na filozofski fakulteti oziroma znotraj humanistike. Ne. Tako da res tukaj, če se nekoliko karikirano izrazim, naši študentje tečejo iz tretje deklinacije latinščine, ne, na digitalno kartografijo, iz tega na živalske kosti, potem pa na pedologijo, pa potem na, ne vem, zgodovinske predmete, pa seveda predmete, ki so čisto arheološki. Tako da to ni tako enostaven študij, ker v sebi združuje ali pa zahteva poznavanje kar enih petih, šestih različnih epistemoloških procesov, kako priti do spoznanj in znanja, ne? Kaj ti imate metode, ki so čisto naravoslovne, pa so jezikovne, pa so recimo notranje arheološke metode, pa seveda tehniške metode in tako naprej. Ne? Tako da se tudi danes naš program se izvaja poleg oddelka na filozofski fakulteti, tudi še na biotehniški fakulteti, na fakulteti za matematiko in fiziko, na naravoslovni fakulteti smo dolgo časa še izvajali neke vsebine in tako naprej. Ne. No, če pogledava še v zgodovino arheologije na univerzi skozi desetletja, zdi se, da so bila nekatera desetletja kar težavna. Ne? Recimo vojna tako ali tako je zarezala v vsa področja življenja, ampak tudi po vojni je kar trajalo, preden se je oddelek vzpostavil suvereno. Ne? Ja, kot ste že prej rekli v tem vprašanju, to je bila, jaz temu tako rečem, veda malo številnih strokovnjakov na začetku. Ne? Recimo med obema svetovnima vojnama na Slovenskem, takrat seveda Primorska še ni del Slovenije, sta bila zaposlena dva ali trije arheološki profesionalci. Poklicno je arheologija za njih bila delovna obveznost. Ne? V Narodnem muzeju, pa še to ne ves čas, na univerzi, ne? Pa mogoče še v povezavi z nekimi muzeji. Ne? To so recimo dva ali trije strokovnjaki. Ne? Sej so sodelovali tudi drugi, ne? Ampak če gledamo kot poklicno zaposleno število ljudi, je to. Seveda v takšnih okoliščinah je zelo hitro pridemo do situacije, ko tudi osebne biografije odločajo o marsičem, tudi o tem, kako bo razvoj neke vede potekal. Ne? Takrat so profesori imeli relativno veliko več svobode v smislu, kako koncipirati predavanja in tako naprej. Ok, bil je del obveznih znanj, ki se je razumelo, kaj naj se poučuje, ampak veliko bilo odvisno tudi od tega, kaj je bil glavni raziskovalni, recimo, motiv, cilj, predmet teh profesorjev. Najdlje je na oddelku za arheologijo, oziroma takrat še ni bilo oddelkov, v katedri za arheologijo deloval med obema vojnama Baldwin Sarja, ki je bil izrazit antičar. Ne? Tako da prazgodovinske arheologije praktično ni bilo. Ne? Če bi pa na njegovo mesto prišel mogoče nek drug arheolog, ne? Bi mogoče pa drugačno arheologijo se poučevalo. Ne? Tako da tukaj je res bilo odvisno od osebnosti. In seveda, tudi od tega, te osebnosti seveda imajo omejen domet, koliko lahko vplivajo. Ne? Tukaj še ni šlo za razvit sistem in za razvito infrastrukturo vede. Imeli smo muzejsko mrežo, kjer so muzeji bili relativno skromno materialno pripravljeni na raziskave, oziroma skoraj da ne. Imeli smo med obema vojnama, pa še pred prvo vojno, neko formo varstva arheološke dediščine, najprej v obliki pisarn, tako imenovane centralne komisije za varstvo zgodovinske dediščine avstrijske, ne? Potem pa tudi pri nas med obema vojnama s Francetom Steletom, enega glavnega ideologa konzervatorstva pri nas, ne? In to je bilo vse. Ne? Zakoni so marsikje manjkali, recimo
Nikoli ni bil v kraljevini Jugoslaviji oziroma monarhiji celotnega časa, sprejet zakon o varstvu kulturne dediščine takrat v Jugoslaviji. Ne. Enostavno, kljub nekaj predlogom, zaradi različnih lobističnih interesov, ne, ta zakon nikoli ni bil sprejet. Pa so potem celo nekaj časa v stari Jugoslaviji delali po predlogu zakona, ki ga je Stele napisal, ne, recimo. Zakoni so seveda zelo pomembni, kako se infrastruktura postavi. Ne. In tega med obema vojnama ni bilo in tudi univerza je bila relativno šibka, govorim finančno. Sej se moramo zavedati, da 1919. Je bilo mogoče 10 profesorjev na celi univerzi. Da bi čez 10 let mogoče to število se potrojilo. Ne. Ne, danes imate na enem oddelku lahko 30, rečem, da so vsi profesori. Ne. Ampak tudi še po vojni je trajalo, preden se je nekako ja, seveda, ta oddelek vzpostavil v polni moči. Ja. Eden od razlogov, moram se vrniti malce nazaj, zakaj tudi ni bila bolj razvita arheologija, je, ker ni bilo delovnih mest za arheologe. Arheologija se med obema svetovnima vojnama ni dalo diplomirati kot A predmet. Ona je bila sestavljena, ona je bila ponavadi ali B ali C predmet. Namreč takrat je država predpisovala diplomske rede in dovoljene kombinacije A, B, C predmetov. In arheologija je bila B ali C predmet v različnih kombinacijah. Ne? Recimo najpogostejša je bila, da si diplomiral iz klasične filologije kot glavnega predmeta, kot dodatnega iz arheologije ali nečesa drugega in kot tretji pomožni predmet so pač izbirali spet tako. In arheologija nastopa ali kot B ali C. Ni bilo služb, ne? Realno. Ne? Večina diplomantov arheologije, ki so imeli ponavadi glavni predmet grščino in latinščino, so se zaposlevali kot profesori na gimnazijah za grščino in latinščino, mogoče zgodovino, če so še imeli zgodovino kot eden od diplomskih predmetov. Po drugi vojni se seveda ustvarjajo povsem nove okoliščine. Ne? Močno se razširi ustanavljanje muzejev po celotni takratni Jugoslaviji in tudi Sloveniji. Ne? Vzpostavi se veliko bolje organizirana spomeniškovarstvena služba z zavodom. Najprej je bil to centralni zavod, potem pa se razdeli na regionalne zavode in seveda tukaj se odpira zdaj kar precej več delovnih mest in seveda sedaj je treba tudi izobraževati dovolj strokovnjakov za te nove službe. Ne. Tudi morate upoštevati, mogoče Slovenija ne toliko, ampak druge takratne republike Jugoslavije so utrpele ogromno škode v smislu bombardiranih, porušenih mest, mestnih jeder, starih historičnih objektov, sakralnih objektov in tako naprej. In to bo treba enostavno nekako obnoviti, revitalizirati in tako naprej. Ne. Zato država takrat močno investira v številne vede, ki so se ukvarjale s kulturno dediščino. Seveda so tudi zadnji neki ideološki razlogi skriti, ampak kje pa niso. Poenostavljeno rečeno, če človek bere o zgodovini vašega oddelka, se zdi, da tam nekje v 70-ih, 80-ih, pa potem 90-ih letih pa nastopi neko, mogoče v narekovajih, mogoče zares srečno obdobje. Ja, oddelek seveda se je najprej razvijal od relativno malo številčnih profesorjev, ker pač tudi nasploh takrat moramo gledati to v kontekstu celotne univerze, ne, oziroma filozofske fakultete, ne, da je seveda še bilo mogoče nekaj let ustrajati na starem šibkem sistemu, ne, je jasno, če se pogleda namreč eno pomembno dejanje, ki je danes malo manj znano, mislim, da tam nekje v konec 60-ih let je bil sprejet program 100 novih asistentov na filozofski fakulteti. Ne? To vam, ne, če to država, oziroma republika, takrat sprejela ministrstvo za izobraževanje, ta program vam pove, kako izrazito slabe so bile razmere kadrovske pred tem časom, ne? Da se je tako pomemben dogodek za filozofsko fakulteto zgodil. To tudi so para deloma zgradnjo novega objekta filozofske fakultete, današnjega glavnega objekta. Ne? Kako močno so te stvari trpele takrat v skromnih okoliščinah. In seveda arheologija delila usodo z vsemi drugimi danes oddelki. Namreč oddelkov na filozofski fakulteti ni bilo tja do
1748. leta, do takrat je bil študij organiziran po katedrah. So bile katedre neka samostojne enote. Ne? Zdaj, ta katedra lahko imela enega profesorja in to je bilo vse, ali pa mogoče dva, tri, ne? Odvisno. Nekatere vede, kot je bila arheologija, so imele eno katedro, nekatere druge vede, recimo slovenščina kot glavni jezik, je imela tudi tri, štiri katedre, ne vem, za slovnico, književnost in tako naprej. Ne? Zgodovina tudi je imela več kateder, ne? Ampak arheologija, pa tudi druge vede, ne, manjšega obsega, so imele pa samo eno. Ne. No in ko se ustanovi oddelki, je bilo pa potrebno malce razširiti infrastrukturo z asistenti, z nekimi drugimi sodelavci in podobno. Ne. Sploh pa z izgradnjo zgradbe filozofske fakultete so končno bili ustvarjeni dobri prostorski pogoji za razvoj. Ne. No in nekako preselitev v to zgradbo, ne istočasno povsem, ne, se upada tudi z odhodom najstarejše generacije profesorjev. To sta na arheološkem področju zlasti bila Josip Klemenc in Josip Korošec, ne, ki sta pač nekako nenadoma umrla tam konec 60-ih let in potem bilo treba na novo. Tam nastopi nekakšna kriza, ne? Kamboska. Ja, kriza nastopi, ker ni bilo profesorjev. Namreč univerzitetna pravila so jasno govorila, kdo sme biti profesor oziroma kdo sme upravljati profesorske naloge, se pravi, predavati, imeti izpite, biti mentor na diplomi in se je zgodilo, da z smrtjo dveh glavnih profesorjev od leta 1946 dalje, ko se študij arheologije obnovi po drugi vojni, je nastala takšna začasna luknja in ene dve leti, tri je trajalo, da se je to potem ponovno vrnilo. Povabljeni so bili k sodelovanju nekateri strokovnjaki iz Zagreba, recimo Zdenko Vinski, profesor Mate Sujič, recimo iz Zadra in tako naprej. Še so bili drugi, ki so pomagali premostiti to težavno obdobje. Na to je nekaj časa bil po njih za recimo arheologijo zgodnjega, srednjega veka puljski strokovnjak Marušič, ne? No in nekje z temi stotimi novimi asistenti tudi arheologija dobila pravico do par asistentov, ne? In nekje od začetka 70-ih let ta nova generacija nastopi delovna mesta in oni potem čez recimo temu 10 let doktorirajo in prevzamejo profesorska mesta. V tem smislu je ta stabilizacija nekaj časa potrebovala. Kakšna je povezava med takratno izgradnjo središča Ljubljane in odkrivanjem, velikim odkrivanjem Emone, pa pozneje gradnja avtocest v Sloveniji? Se je to kakorkoli odražalo tudi na vašem oddelku? Ja, no, najbolj se odražalo na tem, na najbolj pragmatičnem področju, da so naši študenti šli tja delati. Ne? Ampak recimo, ne, Emona, gradnja Emone in teh velikih objektov v 60-ih in 70-ih letih, kot je recimo kasneje nekoliko bil Cankarjev dom, pa ureditev tega, ja, pa to, je bila takrat predvsem naloga mestnega muzeja. In takrat je arheologinja v mestnem muzeju, pokojna Ljudmila Plesničar-Gec, tukaj odigrala izjemno pomembno vlogo, da je z projektanti, z gradbeniki sodelovala, da se je uspešno za takratne razmere največji slovenski urbani projekt v nekaj letih izpeljal. Ne? In imamo zdaj res marsikaj za pokazati. Ne? Seveda tudi s kasnejšimi raziskavami so se te stvari dopolnjevale. Najprej morate vedeti, da takrat je zelo malo študentov študiralo arheologijo. Skupine so bile tam nekje 10 mogoče. Ne? Pa potem se to malce v letih malce preredi, nekdo ponavlja letnik, nekdo pauzira, tako da na koncu je bilo to kar heterogeno, kar se je gledalo. Tako da se spomnim, ko sem je študiral v začetku 80-ih let, smo imeli dve skupini študentov. Prvi letnik, ki je imel posebej predavanja, potem pa vsi drugi letniki, drugi, tretji in četrti letnik smo imeli pa skupaj predavanja, ciklična. Ne? Ker nas je bilo malo, ne? Nekdo mogoče tekom študija odstopi in tako naprej. Ne? Tako da preko študentov je bil tudi, so bil oddelek dokaj močno udeležen v marsičem. Tudi marsikdaj so bili poklicani kolegi na pomoč ob reševanju recimo izjemno pomembnih najdišč. Recimo Emona, takrat je bil tak primer, kasneje most na Soči recimo, ne? Ko so bile odkrite izjemno najdišče
protourbano ali skoraj urbano nadišče iz pozne železne dobe v Mostu na Soči, ne, ker je pač grozilo zaradi gradnje blokov tam. Ne, pa še bi našli te primere. Ne. Tako da sami profesori ponovadi niso bili intenzivno vključeni v take projekte, to so, ker so te projekte vodili bodi si muzej, bodi si zavod, ne, ampak so bili pa pogosto vabljeni na pomoč ob takih izrednih situacijah. Ne. Stvari se spremenijo recimo nekje po tam v začetku 90-ih let, ko pa smo slišali, da namerava takratna vlada močno pospešiti gradnjo avtocest na Slovenskem in zelo ambicioznimi cilji, še zdaj se spomnim, 300 km v 6 letih, ne, narediti. Mi smo se takrat zavedali, da je to tako, da je to tako velika grožnja za dediščino, ne, da je po takratnem načinu varstva dediščine ni mogoče najti ustreznega odgovora. Iz vrste razlogov, predvsem organizacijskih razlogov. Ne. No, je pa takrat tudi, smo imeli že nova znanja z področja metod, za kar smo se učili bodi si doma, bodi si v sodelovanju s tujimi raziskovalci pri nas, ali pa smo specializirali se v tujini, kjer te metode še niso bile vključene v to varstvene dejavnosti. Ne. No in takrat je oddelek intenzivno posegal v razvoj novih metod, novih pristopov in tudi novih organizacijskih oblik. Ker je Zavod za varstvo kulturne dediščine, ki je prva in najbolj odgovorna ustanova, to jasno prepoznal in potem pomagal, da je se ustvarila ena pomembna delovna skupina za arheologijo na avtocestah Slovenije, ki je koordinirala vso arheološko delo na vseh avtocestah. In seveda in en del nalog, zlasti razvoj metod in aplikacija metod, je bila dolžnost te skupine, ki je tudi pri nas delovala. Ne. Tudi vodja te skupine je bil kolega Bojan Đurić, celotni, ki ga je zavod imenoval za vodjo te skupine. In s tem se je seveda močno okrepila tako organizacijska moč, kot tudi, če lahko tako rečem, strokovna moč. Ne. Tedaj so bili zavodi dokaj razdrobljeni. Ne. In bi se vsak zavod posebej, ne vem, na svoji regiji srečeval z različnimi problemi. Ne. Tukaj se pa zdaj na nacionalni ravni stvar postavila, uredila in tako, da je arheologija prvič postala sogovornik z Darsom, če tako rečem, ali njemu podobnim oblikam prej. Prej je mogoče arheolog uspel priti do delovodje na konkretnem gradbišču. Tu je bila ta velika sprememba, ne, v tem smislu. Ne. Vsak gledalec poljudno znanstvenih oddaj ve, da se tehnologija bliskovito spreminja, napreduje in se vključuje tudi v arheološka raziskovanja. Vi temu sproti sledite? Kolikor lahko, seveda. Ne. Najbolj pogosta oblika sledenja temu je seveda sodelovanje v mednarodnih raziskovalnih projektih, ne, kjer sodelujemo na različen način, ne. Naslednja faza je seveda prenos ne samo znanj, tudi tehnologije in infrastrukture v naš prostor. Okay, ni dovolj samo znati delati DNA analize, antične DNA, ne, če nimaš doma možnosti za to, ne, potem pač greš delati v tujino to, ne, narediš, ali pa danes je to že tako razvit trg, da se to, bom tako rekel, naroča od zunaj, ne. Danes recimo za celo vrsto, na primer, datacijskih metod, recimo najbolj popularna je radiokarbonska metoda C14, kot se mu reče, ne. Danes po svetu obstaja, ne vem, 10-20 komercialnih laboratorijev, ki jim pošlješ vzorce in dobiš, plačaš, ne. Tako da, okay, to ni prava, če tako rečem, izmenjava znanja, ne. Ti pač pošlješ surovino, dobiš končni izdelek, ne. Ampak seveda, tudi sami poskušamo na nekaterih področjih, ne samo kot pravim, izvesti prenos znanja, ampak tudi ustvariti infrastrukturo, ker to je ključna, ne. Ker potem lahko mi poučujemo naslednje nove ljudi, ne, na te infrastrukturi in tako naprej. Ne. In potem oni lahko
povsem samostojno nadaljujejo razvoj na tem področju. In teh področji je ogromno. Droni so na vsakem arheološkem nezgodnem. Ja, no, seveda. Pač so olajšali. Ne. Nekoč smo to delali z stativi visokimi 9-10 metrov. Ne. Pa s črno-belimi fotoaparati, z fotografijami, ker ni bilo digitalnih fotografij še takrat. Ne. Recimo tukaj je eden od pomembnih inovatorjev bil pokojni Vinko Šribar, več let kustos v Narodnem muzeju, ki je bil tudi inženir po stroki in je izmišljal različne vrste orodi za dokumentiranje arheoloških izkopavanj, različne stative, različne vrste, kako pozicionirati kamere, celo, če se ne motim, so ga enkrat povabili, da je katakombe Kelnske katedrale raziskal svojimi metodami nekih potujočih kamer, ampak to v 60-ih letih že. Ne? Ampak ne, danes se te metode, bom rekel, uporabljajo od mikrosveta do makrosveta, malce poetično, če se izrazim, od mikroskopa do satelita, ne. Tisto, recimo, kjer se lahko pohvalimo, so inovacije oziroma aplikacije geografskih informacijskih sistemov pri nas med prvimi v svetu. Ne? Tukaj mogoče manj znana informacija, da je naš takratni kolega Zoran Stančič, ki je potem kasneje bil na ZRC-ju, pa direktor direktorata za znanost, namestnik direktorja direktorata za znanost pri Evropski komisiji, pa še, pa potem nekaj let ambasador Evropske komisije pri nas. On je bil eden od pionirjev GIS-a v svetovnem, GIS-a v arheologiji, v svetovnem merilu. Ne? Začetek 90-ih let. Na prvih knjig na to temo je bila knjiga naših raziskav na Hvaru, recimo. Ne? Tako da to. Potem seveda veliko je tehnologije pri daljinskem zaznavanju, aerofotografiji, danes uporabljamo satelitske posnetke, lidarske posnetke. Potem tukaj geofizikalne raziskave, imajo že dolgo tradicijo pri nas. V zadnjih recimo 5, mogoče 10 letih pa seveda veliko vlagamo tudi na področju bioarheologije, ne, analize rastlinskih, živalskih, človeških ostankov od celične ravni dalje, če tako rečem, od DNA dalje naprej. Ne. To je zelo široko področje, enostavno povedano. Doktor Novaković, izkazala se je, da je arheologija neizčrpna, ampak preden sva začela ta pogovor, ste omenili pojem družbena vloga arheologije. Kakšna je družbena vloga arheologije danes? Lahko rečemo, da jih ima več. Tista najbolj tradicionalna je arheologija kot znanosti. Se kratka, ona z raziskovanjem preko predvsem materialnih ostankov. Ne. Marsikdaj nekdo ne ve, kaj pravzaprav, v čem je arheologija različna od recimo zgodovine. Ne. Naj povem zdaj. Ne. Arheologija raziskuje preko materialnih virov, materialnih ostankov. Zgodovina raziskuje preko pisanih ostankov. Seveda prihaja do delnega prekrivanja in tudi eni in drugi uporabljamo spoznanja drugih ved. Ne. No, ampak materialni ostanki seveda jih vidimo, najdemo ne samo kot orodja ali zgradbe ali sledove graden, ne, ampak so tudi materialne posledice človekovega bivanja. Ne. Če je človek na nekem prostoru recimo izkrčil gozd in postavil kmetijske, naredil kmetijske površine, ne, je s tem spremenil ekologijo prostora. Ne? Novi škodljivci, nove živali, gozdne izginejo, poljske se pojavijo in tako naprej. Imate ekologijo spremenjeno. Ne? Vse to smo sposobni zaznati in tudi interpretirati v smislu človeškega bivanja v preteklosti in njegovih del. Zakaj je to pomembno za danes, za sedanjost? Mislim, da ni treba govoriti, ne? Za vedeti, odkot si, kaj si in kako je to počel. Druga družbena vloga arheologije, ravno tako pomembna v današnjem življenju, pravzaprav še pomembnejša, je sodelovanje pri varstvu kulturne dediščine. Kulturna dediščina je ne samo vrednota, ampak v številnih mednarodnih tekstih in konvencijah in tudi v zakonodaji naši in drugih, ne, opredeljena kot izjemno pomemben vir, resurs za kvaliteto življenja, v najširšem pomenu besede.
Seveda, kulturna dediščina je seveda eno področje, ki je vedno v nekih napetosti z drugimi trendi človeškega življenja, z razvojem, prostorskim razvojem, ekonomijo in tako naprej. Ne? In treba je najti način, kako to najbolj učinkovito funkcionira skupaj. Ne? No in naši zakoni, bodi si avtentično naši ali zakoni o spoštovanju določenih mednarodnih konvencij, opredeljujejo načine, kako naj se arheologija vključi v družbene procese, projektiranja, prostorskega planiranja in tako naprej. Ne? V slovenskem je tam nekje do 600 raziskav letno, od tega jih je 99% motiviranih ravno z varstvom arheološke dediščine. Ne? Kjer se nekaj spreminja prostor, gradi in tako naprej, je treba predhodno raziskati, da se vidi, ali te gradnje predstavljajo grožnjo dediščini, oziroma če, potem se lotimo ustreznih korakov. Ne. Zato predvsem skrbi Zavod za varstvo kulturne dediščine, ne, in seveda cel kup predpisov, zakonov in tako, ki urejajo to področje. Ne. Tako da arheologija je v tem smislu postala res ena pomembnih komponent prostorskega planiranja in največ raziskav, tudi največ sredstev, gledano na nacionalno raven, ne, se porablja ravno na tem mestu. In tega ne bo konec. Ne. Moram vas opomniti, pa tudi poslušalce, da zakon o kulturni dediščini opredeljuje kot arheološke ostaline vse materialne ostanke, ki so starejši od 100 let. Skratka, vsakim letom se pomika nazaj. Arheologija seveda, recimo imamo pri nas raziskave prve svetovne vojne, arheološke raziskave, ne? Ne, ki so tudi zelo cenjene v svetu. Ne, nekatere naše publikacije naših kolegov so bile zelo dobro ocenjene, ne, tako da je arheologija, uporablja se jo pravzaprav v vseh, ona ni časovno omejena, ampak gre za povsem drugo perspektivo. Ne. Vi lahko preučujete prvo svetovno vojno skozi zgodovinski pogled, kar je najpogostejša oblika, ampak lahko tudi skozi arheološki pogled, skozi materialnost. Tukaj ne gre za to, da bi ena veda bila boljša od druge, ampak ne, gre za večkomponentnost. Ne, vi si lahko še dodatno bolje predstavljate, ne vem, življenje vojakov na soški fronti, ne, enih in drugih, ne, če imate tudi materialni pogled, kje so živeli, kako so spali, kako so se prehranjevali, ne samo napisano, ampak tudi v primeru tega predmete, objekte in tako naprej, se nova dimenzija k temu da. Je pa res, da se tudi marsikdaj nekatere stvari ne skladajo. In je potem potrebno preveriti resničnost enih ali drugih, ne, in podobno. Zato je tako odprta veda, ne, v tem smislu. Doktor Novaković, hvala lepa, ker ste nam pomagali odkriti plasti arheologije. Je še kaj, kar bi želeli dodati? Ja, mogoče samo to, ne, da glavno letos praznujemo 100. obletnico študija arheologije, namreč v študijskem letu 23-24 je uradno bila ustanovljena katedra za klasično arheologijo, kot se je takrat imenovalo. No in po 100 letih, ne, jaz sem malce izbrskal nekatere podatke. Sicer tisto podatki, ki veljajo za leto 2019, ko je bila 100. obletnica Univerze v Ljubljani, ne, in koliko je bilo do sedaj pri nas študentov, ki so diplomirali in tako naprej. No, od leta 24 je diplomiralo arheologijo na takšen ali drugačen način 584 študentov, 50 študentov magistriralo in 94 doktoriralo. Ne? In to ne samo iz Slovenije, tudi drugod. Danes, toliko let prej, lahko rečemo, da je bilo čez 600 diplom, ne, pa čez 100 doktoratov. Ne? In seveda to ima eno pomembno tradicijo. Ne? In letos, ravno zaradi 100. obletnice, želimo to obeležiti z več stvarmi, s prireditvami, tako da ena prireditev je cikel predavanj zlasti tujih strokovnjakov pri nas, ki poteka že od jeseni 23, pa še vedno. Potem smo izdali tudi eno
tematsko publikacijo, bolj refleksivne narave, v reviji Ars et Humanitas filozofske fakultete pod skupnim naslovom Quo Vadis Arheologija, ne, o refleksiji sodobnega razvoja arheologije. Imeli bomo eno priložnostno razstavo nekje čez par mesecev, pa tudi eno tako slovesno skupščino ali pa prireditev ob 100. obletnici, ne, na univerzi bomo to. Tako da to je mogoče še ta oddaja lahko da obol tej 100. obletnici. Ne. Oddaja o humanistiki. Ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, ars humana, ars humana.